Moj sufle je vrhunska restauracijska sladica, za katero ne potrebujete spretnosti kuharskega mojstra. Do potankosti premišljena kombinacija petih sestavin pričara omamen okus te čokoladne pregrehe. Kakovostna temna čokolada, jajca, maslo, sladkor in škrob. Privoščite si jo lahko brez pretirane slabe vesti. Je popolnoma brez moke, ne vsebuje konzervansov, emulgatorjev in ojačevalcev okusa. Ni vnaprej pečena, je le globoko zamrznjena, kar zagotavlja svežino in ohranja izredno kakovost. Sladki užitki so v dvoje še lepši, zato pakiranje vsebuje dva sufleja, vsakega v svojem praktičnem modelčku za peko. Priprava sladice domače nikoli ni bila tako enostavna. 15 minut v ventilacijski pečici na 180 stopinj in presenečeni boste, čisto vsak moj sufle uspe. Lahek zdrs iz modelčka, puhasta skorjica in tisto, kar vas bo vedno znova navdušilo. Tekoča čokoladna sredica. Čokoladni mojstrovini se odlično prilegajo kepice sladoleda, stepena smetana in omaka iz jagodičevja. Moj sufle za vaš kulinarični užitek.